Rena in Silo, tako kot vse druge pse reševalce in njihove vodnike, čaka naporen dan. Iskali bodo Evo in Boštjana, ki sta se izgubila. Imamo srečo, saj je vse le vaja na terenu. Ker smo se pripravljeni, lahko začnemo, tako da kar spuste pse, pa se počasi premikamo naprej, sprem. Psi reševalci pri iskanju oseb zasledujejo von v zraku in ne na tleh. Pas je občutljivo za vonjave približno 11.500-krat večja kot pri človeku. Tako iskalne akcije potekajo mnogo hitreje, kot če bi pogrešane iskali samo ljudje. Aha, našel sem, našel sem. Pes nakazuje po nesrečenca. Da se je Rena učil iskati in se tudi pravilno odzvati, je moral upravljati posebne izpite in se šolati kar 3 leta. Reševalne akcije s tem pa še ni konec. Odkriti je treba še od doma pobeglega Boštjana. Treningi potekajo 2-3 krat tedensko, vaje na terenu pa 4 krat letno. Učenje pa vsak dan oziroma kar vse življenje psa. Treningi potekajo na najrazličnejših možnih lokacijah, različnih ruševinah, gozdovih. Letno v Sloveniji 70 psov reševalcev skupaj s svojimi vodniki prostovoljno pomaga pri iskanju 150 pogrešanih oseb. Največkrat se izgubijo planinci in starejši ljudje. Ko je iskalna akcija končana, pa kosmatinci postanejo spet vsakdanji hišni ljubljenčki.